Gre za drugo knjigo zbranega dela Boža Voduška, ki jo sestavlja več sklopov besedil. Osrednja je študija o Ivanu Cankarju iz leta 1937, ki je šla tedaj tudi samostojni izdaji. To je psihološka analiza Cankarjevih del do leta 1910. Vodušek analizira osrednje teme Cankarjeve literature, kot so narod, domovina, umetnost, tujstvo, Bog in ljubezen. Vendar glavne teze, ki jo je postavil v analizi podobi sanj, ki v to knjigo niso išle, bilo je pa objavljena v reviji, da je o materi kot objektu ljubezenske erotike glavne teze ni izpeljal, zato je knjiga na nek način ostala brez sinteze, torej torzo, kot so pozneje pisali literarni zgodovinarji. Knjigo je po moji oceni najbolje analiziral Brnčič po izidu, medtem ko je slovenska literarna zgodovina delo pogosto zamolčevala tudi v recimo posebnih publikacijah o Cankarju. Recimo Vidmar, Zihar, Bernik, Zadravec in Kos tega Voduškovega dela v svojih knjigah o Cankarju sploh niso omenjali. Drugi sklop so eseji o kulturi in literaturi, napisani konec 20. in začetku 30. let. V njih je Vodušek polemizira predvsem z Josipom Vidmarjem, ki je tedaj postavil tezo, da krščanstvo in umetnost nista združljiva. Vodušek tudi nasprotuje kultu umetnika, kakor ga vidi v sočasni literaturi pri Mrzelu, Magajni in Bartolu. Tretji sklop so članki o literaturi, ki so bili objavljeni, recimo o Prešernu, Baudelaireu, Claudelu, tudi o Goethejevem Faustu. Zanimivo, da je ta esej izšel šele v ponatisu njegovega prevoda Fausta v Kondorju, medtem ko v prvi izdaji je spremno besedo napisal Josip Vidmar. V drugem delu tega sklopa so nekateri Voduškovi neobjavljeni teksti iz zapuščine, sicer so še precej neizdelani, vendar so dovolj določene misli dovolj tehtni, da jih objavljamo v zbranih delih. Gre zlasti za daljšo študijo o Stendalu in Dostojevskem. Sicer je, kar se tiče literature, Vodušek pisal predvsem o francoski in španski literaturi, saj je bil po študiju romanist. Naslednji sklop so njegove literarne kritike, v cenu je približno 8-9 knjig. Omembe vredno je zlasti njegova ocena Bartolovega Al-Arafa. Nekoliko se je ukvarjal tudi s prevodno kritiko. Zanimiva je analiza recimo dveh devinskih elegij Rilkeja, ki jih je prevedel Herbert Green. Vodušek jih je tako rekoč kot prevodni stvaritvi raztrgal. Pomembna sta še dva sklopa v tej drugi knjigi zbranih del. To so njegove refleksije o kulturi, o tedanjem kulturnem dogajanju, o knjigi, o prevajanju. Navezujejo se tudi na nekatere poznejše članke o duhovni krizi v tedanji družbi. Sicer pa je to vse iz zapuščine in je bilo neobjavljeno. Pomembni pa sta dva članka samo poetiki, in sicer Poezija in čas, ki je objavil tedanji Sodobnosti, in intervju, dva odlomka iz intervjuja s Katko Šalamun, ki je v letih 65-66 pisala o Vodušku diplomsko nalogo,
In ta dva odlomka iz intervjuja sta priloga te diplomske naloge. Vse to, o čemer sem zdaj povedal, je pač opremljeno z opombami in komentarji. Čaka nas še tretja knjiga zbranega dela, ki bo objavila predvsem njegove politične in jezikovne spise.